Timotej Bečan in lep dober večer. Čakaj, da moram pa jaz takole tole nastaviti. Deva, najprej. Po športno, roka. lepo, da si se oglasil. Rekel si, da si malokrat v Moravških kocih. Uh-huh. Oziroma, da sploh še konkretno nis bil. A ne, mogoče s kolesom. Bil sem na Limberski. To na Limberski? Glih zdaj spomnil. Ampak to je bilo, jaz sem bil po moje star, kaj pa vem, 10 let. Ste šli po nagel? Smo šli gor, ja. Se to je klele, ne? Ja. Vidiš, to sem te na konc mislil, a veš, malo. Vem, da je pa en tek, no. Tako? Ja, to kdaj boš preletel? Kavcajt. Mogoče pa pol kavcajt že v penziji. Glede na to, da poznaš lokacijo, se zna zgoditi, ne? Ja, to pa, ja. Ja, ne, to mi je glih zdaj mi je šlo, mi je pršil na misel, no. Da se spomnim, da enkrat smo bili na Limberski, pa nekaj smo jedali gor, se pravim, bilo je pa to zihar, se pravim, ne vem, okoli 10. leta, no. Aha. Več kot 15. Sej nam povedal, koliko let nazaj je bilo to. se mi še ni treba sekirati, številke. A veš doma rekord na... Mislim, da ima Miran. Miran, ja. To vem, vsak let preberam. 22-45. Aha. Kitašega. Noro. Ja. Mi smo pa vsi srečni, če gremo pod 30. Pod pol ure, ja. Ja. Ampak zdaj kar redno hodimo. No. Vsak let in se je kar lepo prijel. Lepo se je prijel tek, tako da gremo z veselom. Ampak no, vse ima tradicijo, ne? Tako da ja, bo zdaj je že, ne vem. 9-10-krat je že bil, po mojem, zelo na pamet govorim, tako da, ja, ampak je pa novembra, pa nikoli ne veš, kaj pričakovati, veš, lahko je sneg, lahko je že po v bistvu je nek, kako bi rekel, konc sezone, ne, tako da mogoče tudi zaradi tega jaz do zdaj še nisem uspel prijetno. Ja, veš kaj, prej je bilo pa tako, pa ni bilo na koncu sezone, je bilo pa takrat, ker je bilo pa, a veš, kaj so bili pa povsod druge tudi teke, ne. Ja, to je pa še slabš. Pa se je pa treba odločiti in zdaj mislim, da je kar obstal na novembro. Mm-hmm. Ja, takrat ni tok teka, ne. Ja, takrat ni tok teka. Zato, ker vse te večje jih kar požrejo ta male, bom rekel. Žal, ampak... Ja, vse zato je. Tako je. Ej, ja, lahko naredim en intro. Tako. Na hiter. Za tiste dva, ki mogoče še Timoteja ne poznata. Lahko rečem ne. Ne, veš, da bom, le. Sem se potrudil, sem nekaj spisal. Ne. Kar, da vidim, mogoče še kaj noga kar, v sebi zvem. Pa kar popravljame, če kaj ni res, ne. Okej. Okay. Ljubitelj sončnih vzhodov, ljubitelj gora, gurman in tudi kuhar. Ja, okej. Okay. Starejši brat dvema sestrama. Ja. Ja. V redu za enkrat 4 klukce. Pa zelo pomembno mož in oče. Ja. Ter vsakodnevni športnik že od malih nog. A ne? Ja, začel to pa si res. S košarko. Ja. No. Pol si šel na kolo. Ja, v bistvu na kolesu nikoli nisem bil resno, no. Aha. Tako bom rekel. Pol kolo si je bil na vedno plan B, no. Aha. Ampak vedno je pa bil. Kje so pa smuče klele? Uf, kjere? Turne ali alpske? Za turne vem, da so prišle v poštevo, ko še let dve nazaj. Turne so zdaj, ja. Aha. Alpsko smučenje, pa jaz odkar se spomnim, hodimo smučati pa to. Ja. Se pravim, nikoli pa tako kaj resnega. In seveda tek. Ja, to je pa glavno. Ja. Glavna dejavnost. Kdaj si se okužil z gorskim tekom? Težko bi prav opredelil, ali ne moment, ali obdobje, kaj pa vem, no. Men, recimo, kot zanimivost, tako kot pač mi tudi zdaj, ne, smo tudi pač v moji primarni družini večkrat šli na Šmarno goro, pol za vikend, pa kaj pojedali, pa tako. In mene je bilo na neki točki, ki sem pač takrat zavzeto košarko treniral, zelo težko spraviti na Šmarno goro, recimo. Iz športne dvorane. Ne, iz domačega dvorišča, ki sem imel tam koš, vedno sem imel izgovor, ja, da pride sosed, da bo igrala, da jaz nijam cajta, da moram na nalogo delati, se moram še učiti. Pač, ja, zvedno nekaj najdu. Zvedno sem nekaj najdu, da pač jaz to ne bi šel. Ne.
In mi je bila prav muka, no, tako, nisem imel nekega veselja. No. No pa pa kar naenkrat, ne vem, pa sta pa v bistvu oči pa mami začela teči, zato ker smo pač tudi otroci malo odrasli, hišo smo zgradili, tako je bilo naenkrat več časa, ne. In ne vem, pa sem pa jaz kar kdaj šel zraven, ne vem. Sploh ne vem, zaradi česa. Šmarna pa verjetno zato, ker si iz Medvod, ne? Ja, ja, ja. Najbližji. To je zelo bližji. V bistvu bližji imamo, bližji sem imel za hišo tam, in aha, Hrip, ampak, ja, ja. Ne vem, Jeterbenk, če kdo pozna, ja. Pa Katarina. Una, dva. Ja, trije. drugače pa ja, Šmarna gore je pa tudi zelo bližji. Pa taka, tako bi rekel, ne vem, vse tist, ki gre za vikend na Šmarno goro, ve. O čem govorim, ne? Ja, pač to je gužva, to, ne vem, pač nek magnet. Kdaj moraš iti? Moraš iti zelo zgodi zjutraj med tednom. Ja, pa tudi takrat so ljudje. Pa tudi takrat. Ja. Ja. Tako da nekak, ne vem, pač pa sem pa kar začel teči zraven. No? In pol recimo na sezono, ne, ko, mislim, za košarko sem se vedno pol pripravljal, tako da sem kar nekaj tekel, no, čeprav kar zdaj, kar sem takrat poimenoval kot, mislim, pojmoval kot pač velika, ne, je vedans, ne vem, mogoče v dva dni stlačil na teden, ne. Ja. Pa vedno sem kolesaril zraven, to mi pa, ne vem, kolo mi je bilo pa vedno všeč, no. Tako da tudi za Birmo, recimo, sem dobil Automatik, valjda. Prvo specialko. Ja, ne. Ja. In v bistvu se prav, koliko sem bil, to je 14 stara, ne. Ja, ja. Pa že prej sem, tako da evo, kolesaram pa po mojem imenu 10. leta naprej. Zdaj imaš pa boje, ne, gorca, specialko. Zdaj imam tri bicikle. Pa kombiniraš. Ja, celo, ja. En je na trenažerju čez zimo. Ja, ja. Pa poznam to. Polet je pa tako. Ali ga kam odpelam, ker sem velikrat tam, pa ga imam tam, da ne rabim tega skozi pa se voziti. Pa počakaš, da je res toplo zunij, ja. Da ne rabiš komplicirati z dresi pa to, da točno daš takrat, ki ga jaz sem isti, jaz čakam, zmej pol tist maj. Ja. Dobar, zdaj je že bilo, no, da sem že bil. Jo, jaz sem bil, letos sem se vsedil na kolo, tako je imel kratke hlače, no, brez spodne majice. Ja, ja. Ampak ni bilo za leti dni. Ni bilo dolg. ni bilo dolg, zihr ne. Ne. No, evo, se pravi, čist na koncu sem dal tek, ker to je v bistvu bil prvi del predstavitve. Zdaj pa kam te je to pripeljalo, ne? Koliko globok noc si šel v to, ne? Gledaj, imam pa še par ali ne. Zdaj pa, lej, če ti bo naroden, naj ti bo, ampak lej, to si ti, ne? Štirikratni izbranec za najgorskega tekača pri nas. Eto. Mislim, da je že šest. Šest? No, vse ti kar popravili. Mislim, veš, da je šest bilo lani. Šest. Moram pa reči, da šest. Te nazive ali kakorkoli, da ne štejem za enkrat, no. Spomnim se iz tega, kakšen blog napišem. Aha, aha. Tako da, pa zato boš, vem, da je recimo šest za vse ostalo, pa evo, tale bo bolj prav. Večkratni državni prvak v gorskem teku. Ta bo prav. Ta bo prav. Evo, cifre pa ne vem. Član slovenske reprezentance od 2016, ko si nastopil na svetovnem prvenstvu v gorskih tekih v Bulgariji. Uh-huh. Je. Drži. Pa redni udeleženec svetovnih in evropskih prvenstv ter drugih reprezentančnih tekem. Pol mi tole razlož. Balkanski prvak. Ja. Fajn se sliš, balkanski prvak v gorskem teku. Ja, tudi dvakrat. Ja, tudi dvakrat. Kje je to se zgodilo? To je bilo obakrat v Romuniji. Aha. V Romuniji? Ja, v Romuniji. Ne vprašaj, koliko dolgo smo se do tja vozili. To je tako. Dleka do Moravč vas. Ja, bom čisto pisal pot. Ne. Do tja je, mislim, da 1200... kilometrov, zelo nekaj tazga, 1200, ja. Sam ne vreče, da ste isti dan laufali. Ne. Okay. Če smo se tja, smo se vozili 16 ur, recimo, ne. In to je tako zgleda, pač tja do mađarsko-romunske meje, ne, je, mislim, da koliko je že, skor 900, pač iz Ljubljane govorim, no. Pa še nek 300 po Romuniji, ne, tam pa ni nič avtoceste. Wow. In v bistvu, pač pol že misliš, ah, se sam še 300, ne. Pa Google ti kaže, ne vem, 7 ur, pa si rečeš, kako? Si, pa si rečeš, to, kaj to naklada, ne. Ja. To ne vem, to je 4 urce. Pa smo to si tam. Čist jahen prišel, kaj. Ja. Še prejem, ste krkolavno. Ja, no in pol za nazaj, recimo, ko smo mi prišli do
se pravi zdaj romunsko-mađarske meje, sem si rekel, ah, se smo že doma. Pa še 900 km. ja, tako malo se predstavil, kako je to zgledal. Tako da, ampak je pa tako, no, Romunija je ful lepa kot... tako, no, se, mi v Sloveniji se res ne zavedamo, koliko je Slovenija lepa. Ampak Romunija je pa taka... mislim, je bolj revna, ne, to logično, ampak standard je malo nižji, mislim, je kar nižji, ampak kar se pa tiče narave, je pa tako res čista, no. In pač to se mi zdi tekači, imamo sploh, ja, ne vem, radi. Recimo jaz sem si, ne vem, ko sem se z Jasmino spoznala, sem se želel v Ljubljani živeti, pa tudi ona, ampak danes me pa to toliko odbija, da sploh ne znam povedati, no. Tako da sem veliko krajši v naravi in Romunija mi je bila ful lepa, no. Ful lepa. Ja, ampak se je splačal iti toliko delš, ja, ne? Pa in to dva. Dvakrat? In to dvakrat. Ampak lej ta naziv, balkanski prvak v Gorske. Ja. Teku, pol pa, pazi za finiš, rekorder vzpona na Triglo. A to je uradno ali neuradno? To je neuradno. Neuradno. 1.24. Uh-huh. Skrme. Uh-huh. Ne, če bo kdaj uradno, ker to je le TNP, ne? In tek me po mojem tam ne bo, no. Nikoli. Sploh pa bi bila taka zelo ekstremna, no. Pa ne moreš sred poletja zapreti Triglava, ker ja. To je to ljudi, da... Mogoče bi to lahko 20 let nazaj naredil. Ja. Zdaj pa ne. Ja. Ja. Mogoče takrat. In rekorder vzpona na Šmarno goro. Mhm. Slovenski, ne pa... Slovenski. Ne pa absolutni, bom rekel. No. 11 dobrih minut. Ja. Wow. Pekočih. Zdaj mi povej, koliko treniraš? Ja, ne vem, ponavljati je tako, ne? Ja, veš. Ko pravijo, jaz vem koliko, ja. Ne, recimo, ne vem, priješ na tekmo, a si pripravljen, ja, nisem toliko treniral, ne. Pač jaz, vsak mu vem, jaz ful treniram, ne. Ker pač brez treninga, pač ni nič, ne. In, ne vem, mislim, meni se zdi, da... Ko pa vem, ga ni junaka, ki bi, ne vem, mogoče uro treninga na dan, ampak, pa bil, ne vem, svetovni prvak. Ampak tis, ki te pozna sam prek videoposnetkov na YouTube, si misel, ne, pride od laufa, pa, a veš, spira ja, pol tist zelo kofe simple. Ali pa ja. Pojesta do let in to je to. Zgleda, ja, zgleda zelo simpel, ne. Se zato deva temu malo zadja. Ti ja. Recimo kaj, treniraš dvakrat na dan? Ja. Po večini ali vsak dan? Ja, bom rekel... 90-95%. Uh-huh. Se pravi, en... Je pa tako, no. Mislim, drugače, mislim, lahko bi tudi enkrat, a ne, sam pač to pomeni, da bi... Bolj se mi zdi učinkovito, recimo, dvakrat, pa da imaš dvakrat po manj in imaš vmes pač čas za regeneracijo, kot pa da bi enkrat več, a ne, pa pač ne vem, po nekih, da bi čist tako rekel, ne vem, trening 20x400 ali pa ne vem, zdaj veliko delam na strmini, recimo imam 10x skor minuto, a ne, pač res napolno, ne, da bi pol šel pa še, jak znam pa še, ne vem, 15 km izteka naredil, ne, to se mi zdi tako malo nesmiselno, a ne, boljše je nekaj narediti, pa pač, valjda, človek se mora ohladiti, ne, ne moreš ti iz intervalov, da pa to je to, ne, pa bom že zvečer se iztekel, ampak ne vem, se iztečeš za, ne vem, 10 minut, pa greš zvečer, recimo, neki, a pa kontra, no, se mi zdi bolj smiselno zvečer, mislim, zvečer ni fajn neki intenzivno delati, ker spati ne moreš, ne. Tako, ja. Pa pač zvečer neki lahkega, toliko, da v bistvu spodbudiš regeneracijo, ne, pa bolj spiš, no. Uh-huh. Ja, pa se mi že po prvem treningu govoriti, po dveh pa zihar, ja. Ja. Pa pač ta potreben volumen dobiš, a ne, zato ker mislim razen, ne vem, že recimo, če čisto iz atletike izhajamo, 1500 metraši, a ne, to bi en rekel, to je šprint, a ne, pa daleč od tega, oni delajo po tam 150 do 200 km na teden, a ne, torej imajo ful volumna, ne, in isto je tukaj, pač. Nek volumen treninga je osnova, pač pa je fino dodati še kaj intenzivnosti. Ti si kineziolog po izobrazbi, se pravi, no, športnik po izobrazbi, da tako reči. Se pravi, ti sam se pišeš, mislim, ja. Diktiraš tele treninge in tako naprej.
Ja, tako bom rekel, no zdaj, če veš, mislim, vsak najbolj sam sebe pozna, ne, to mislim, da ni dvoma, ne, ne morem jaz nekoga bolj poznati, kot on sam sebe, ne, tako da, že to je fajn, ne, da, bom rekel, nadgradiš pol to znanje s svojimi občutki, ne, ali pa kontra, no, kakor bi rekel, no. Mislim, jaz, ko imam neko znanje, lahko si nekaj napišem, a ne, recimo, mislim, se zdaj si ne pišem, da imam v glavi nekak, ne, ampak moraš pa pač tudi s svojimi občutki to, ne vem, ali dozirati, ali kako bi temu rekel. Prilagajati. Ne, prilagajati, ja, se pravi, to je na dnevni bazi, a ne. Zdaj za drugega pa lahko ti napišeš, a ne, ampak, ne, ti ne veš, a on, mislim, fajn je, ne, da imaš to interakcijo, recimo, ne, in ti pove, ne, da on sem ful slabo spal, a ne. Ne vem, če bo šlo, ne vem, danes, kaj jaz vem, ta malo je zbolil, bili smo po noč, recimo, če si sebi izkajal na urgenci, ne vem, ful sem nenaspan, nisem sproščen, rajš bi iztek, ne bi nekega treninga, ne. Take stvari, no, ne vem, težek dan v službi, nimam energije, recimo, tako, ne. Pač, jaz pol sam sebi komod prilagodim, a ne, drugmu, a ne, pa ne, če pač on to ne pove, a ne. Tista nekomu pa pišeš trening, pa ponavljati pač nima dosti tega, ko preko, osnovnega ti, znanja. Tega ne počneš, ti treniraš sam sebe v bistvu zdaj. To druge. Tudi? Ja, ne par, no. A, imaš, ja. Ja, nočem pa imeti preveč, ker, koliko sem rekel, pač moraš imeti nek nadzor na tem, moraš imeti čas, da pač če te en, ne vem, pokliče rab, da se mu boš javo, a ne, ne, pa da ga pustiš tam cel teden, pa brez feedbacka, ne. Ja. Tako, no. Pač to je moje, ker sem mal perfekcionist, ne. Ja. Mislim, da je logično, no, se drugače tudi... Se pravi, te, to, kar sem prej rekla, še prej sem vklopila kamere, se pravi, če te zmoče tem, pokaže kot, kar ima 89 stopinj. Skos manj. Skos manj. Ja, tudi recimo, to sem glih za enemu zdaj govoril, ne vem, ker še nisem imela otroka, ne, z Jasmino. Ne vem, meni je bilo ful pomembno, da sem trening delal dopoldne, to tako je, ne, 3 ure po zajtrku, da sem, ne vem, vsaj 2 uri prej čim manj delal, ležal, ne vem, karkoli. No, danes je to tako na glavo obrnjeno, ne. Danes sem ful vesel, če najdem čas za trening, ne, mislim, se ga, ne. Se lahko povejo, zakaj, ne, si oče 2 zelo mladih fantov, ne? Ja. Koliko mladih? No, se to starejši, kaj povem, že kar fant, no. Koliko ste? 5 let. 5 let. Okay. Eden bo pa zdaj čez par dni, 1 leto. Aha, no, ampak je, skup sta sam 6. Ja, ja, mislim, je drugačno in sem zelo pač, ko bi temu rekel, prilagodil svoje pričakovanja pa to. In moram reči, da sploh ni razlike, no. Aha. Pač prej, ko sem to dojel, lažje mi je bilo, no. Ko pač, če imaš otroka, ne moreš pač ležati. Tist, ki jih ima, ve. Tist, ki pa še nima, bo pa zvedel. Jaz si kar dobro predstavljam, no. ja. Tako da tudi zdaj, fanta, a ne, prej tekmo, recimo, a ne, tudi včasih sem si želel, da se zbudim, pojem in sam ležati. Ja, nek kao idealen potek. Ja, idealno. Ampak zdaj, ko za nazaj gledam, vse ni bilo sploh idealno, a ne. Cel si živčen, samo tek mi razmišljaš in to tudi ni dobro, a ne. Ja, zdaj pa ne vem, pa smo bili v Sežani zdaj skupaj, pa se ne, ta malo ga še 20 minut pred štartom štupo ramo nosil, a ne. Ka bi se mogel po nekih protokolih strogo ogrevati, pa take stvari, ampak ne vem, no. This will go with the flow. Ja, zdaj čist drugačne to gledam, pa... Bolj, ki si sproščen, boljši. Ja, vse, a misliš, da je to tudi en del recepta za vse te tvoje uspehe? Ja, mogoče. Da se znaš sprostiti, ali pa da veš, kako sam sebe sprostiti. Mogoče, ja. Ali pa v kjere nijanse se ne zapletati. Ja. Znam, se to so pa lih kar povedali. Ja. Je pa tako, ne, do ene mere moraš biti, pravim, perfekcionista, ne, ker ne moraš pa zdaj reči, kukar bo pa bo, ne. Pač nek red mora biti, ampak ni pa zdaj mus, da je pa točno tako. Ja. Ampak, ko se loteš treninga, pa ko veš, da je cajt, pa če se dobro počutaš, pa greš do konca, ne? Tako. Res narediš orak, ne? Ja. Ja.
tako da si res pripravljen maksimalno. Ne. Recimo danes, kva si danes? Danes smo dva treninga. Glede na to, da smo ga moral če priti, pa kar nekaj cajta v avtu. Ne, en me še čaka verjetno zvečer, ne vem, da je v desetih. En je pa bil v biciklu. Ja, zjutraj, ja. Pred službo. In kva si danes recimo, ja, konkretno? Ja, danes sem šel na Boč, tisti, ki poznate. Ja, se lahko pišeš. Štajerski Triglav. Štajerski Triglav. Da ima poljudni naziv. Koliko je to višinca? Mislim, da je 700, no. Ampak sem šel danes ponovat grem direktno gor po grebenu, je taka kratka, mislim, kratka strma. Danes sem rekel, neč bo malo daljši trening naredil, pa sem šel po, v bistvu po cesti kapele. Pa navar. Si ga skoraj špono, si delil intervale? Ne, nek tak tempo tek, no. Tudi zdaj me v nedeljo me čaka državno prvenstvo, tako da ni... Pač... Pote v soboto v Hrastniku ne bo. Ne. Si pa bil že tam, ne? Sem pa bil, ja. Je bilo tudi državno, recimo. Je bilo, ne? Ja. Ja. Tako da nima smisla, danes je četrtek, a ne? Ja. Nekaj pretiravati, no. Ja. To mi je vedno zanimiv, ne vem, Ljubljanski maraton, ko gledam, ne? Vsi zadnji mesec bi se pripravljala, ne? Sam... To je žal malo prepozno. Ja. Se je fajn, ne? Se, to je super. Pola, ne? Mora biti, ja, pa to. Se pravim, recimo Ljubljanski maraton mi je sploh tako, ful mi je tako, mislim, fenomena, ne? Koliko v bistvu ljudi priprav do tega, da se začnejo pač malo bolj rekreirati. Ne? Ja. Žal je pa, trenem, tri dni potem pa puf, vse ugasne. Ja. Ampak tako, ne? Je neka motivacija, ne? In, ne vem, jaz upam, da čim dlje tako, ne. No, evo, zdaj pa to vprašanje, to pa res, to me zelo zanima. Kako ob vsem tem, ne, ob vseh treningih, službi, družini in skrb za njo, a ne, pa verjetno še sto drugih stvari, ki jih ne bo imela časa niti umeti, ne, kako ti rata, še 20 minutne video posnetke delati in jih objavljati na YouTube. Se, če sem iskren, kako čaraš, je, no, s časom, je, dej še to pove. No. Ja, čas sem vam to, kot vsi ostali, ne, 24 ur na dan. Pa pač, kakor si jih razporediš, bom rekel. Jaz res, ne vem, ene 3 leta že filma nisem pogledal po moje. Aha. Tako, no, hoče neč, da... Ni neki časa, da bi... Pa vse fajn, kdaj tudi, ne, malo v luft gledati, pa tako, ne. Ja, sam ti ne ampak počneš tega. Nekak jaz... Ne, ma sploh me niti ne zanima več. Verjetno tudi, ko sem, pa ne, če gledam za nazaj, ne, kolikrat sem recimo en film, ne, 5-krat pogledal, ne. Se že vse vem, ne. Aha. Sem že vse videl, ne. Pol po TV-ju, ne vem, so te resničnostni šovi, to je... A sploh gledaš TV, sem tako vprašal. Ja, v bistvu ne. Sploh ne. Mislim, zdaj gledam, kdaj je kakšno kolesarstvo, ne, to rad pogledam, ampak spet, ne, to je pač, dobro. Vedno je to popovdne, ker sta pač ta male dva še po konc, tako da je bolj tako v ozadju. Ja. Poslušam. Ja, šum. Ja, tako je. Ja. Drugače pa ne, no. Pa se je Jasmina, pa tudi... Se pravi, ni Jasmina, ti ne montira Jasmina te filme. Ne. Okay, bolje Lija Risa, ki gleda, no, pri nas doma. Pa jih še midva kdaj, ne. Ja, mislim, nekak sem se, kaj pa vem, sem se zverziril, da mi zaenkrat, no, pa upam, da mi bo še naprej kar uspeno. Lej, zdaj, v zadnjem mesecu, si posnel mali kraški maraton, reportažo v bistvu, a ne, prispevk, tek k svetemu Primožu, tek čez Kabriel, tukaj me lahko malo popraviš, Pohorski Kerlc, Kokoš Trail, to napoznam, to bo tudi malo razložil, pa Monaco City Trail, to je bilo samo v zadnjem mesecu. Ja. Nekje je, ja. To so 15-20 minut dolgi posnetki. No. Ja, tako moram reči, no, začel sem s krajšimi, ampak jih je bilo dost več. Zdaj pa, recimo, v zadnjem letu jih ni več bilo toliko, so pa precej daljši, no. Ja, ker ta moj vlog je rato tak, tako en tak družinski spomin, bom rekel, no. Ja. Sicer je itak, osnova je tek pa to, ampak... Kaj je na album?
ga boš pol za nazaj, ja, ja, kadarkoli. Predvsem ga tako jemljam. No. Ja, tako da, super. Če bi jaz, veliko ljudi mi reče, ja, pa veš, ljudje bi bolj gledali. Se neko, ja, ampak meni je važno, da sem jaz fajn spravno, a ne za nazaj. Pa tudi, če je kakšna, ne vem, če je kakšna minuta noter preveč. Super. Boljš več, kot pa manj. No. Ja, super je. Tako da mi ni cilj neka gledanost, pa to... Ampak tako nekako... Uživanje v procesu nastajanja. Tako. Ja. Je pa tako, ne, pa drugo vprašanje, ja, zakaj pa to deliš drugim, ja, ne, pol, če ti zase. Mi je pa tako, ne vem, se mi zdi taka vsebina, ki se vsaka familija malo z njo srečuje, a ne. Uh-huh. Kaj pa vem, mogoče, ne vem, mogoče se, tudi jaz, ne, se... Pa če na enemu velik... človeku, a veš, deluje motivacijsko, ja, recimo, da se sam spravi, ja, bolj aktivnemu... V življenju pa je to nekaj. Nekaj tudi tako, recimo, jaz sem tudi tak, velik, jaz zdaj sploh podcaste poslušam, ne vem, kaj se vozim, ne vem, redko med tekom, ampak tudi kdaj. Tudi, ja. Recimo, zato so podcasti fajn, ja, ker imaš pač tist audio in niti treba gledati, ja, ne, ni treba, ja, imeti, ja, pozornosti na tako tem, ampak tako v ozadju je, a ne, pa, a ne, mogoče kaj tudi preslišam, valjda, ne, ja, ampak, ja, recimo, jaz se ful velik stvari naučim prek tega, no. Ja, tako, ja, da, ne vem, če se pa nekdo še iz mojih videov kaj vzame pozitivnega, ne, sem pa vesel, no. Ne, čeprav ne vem, ampak ne, kdo sem, kdaj kakšen komentira, tako da vem, da je fajn, no, ampak se pravim, za večino pa verjetno ne vem. Ti sam šopaj dalje, ti sam nadaljuj, res. Daj to, ej, jaz sem si toliko stvari zapisal, ker me toliko stvari zanima. Ampak, da ne bova predolga, a veš, bom s temi nekimi zaključnimi vprašanji prišel na plano. Kdaj najraj tečeš? A je to zjutraj ali je zvečer? Ja, tako, ki sem prej rekel, včasih je bil ideal men pač po zajtrku, ne, tist dopoldne pa to, ampak zdaj pač ne gre, ne? Zdaj, ja, pač toliko je obveznosti, da... Ne vem, v soboto ne morem jaz zdaj reči, ja, jem šel pa zdaj, ne vem, dopoldne pa bom trenil. Vse bi lak, no, sam, kaj pa vem, tak občutek krivde bi imel, no. Ja, ko imamo en kup stvari, ne, treba je iti na tržnico, trgovino, kosil pripraviti, ja, tam malo more spati z enim, z drugim, se, mislim, en gre, ja, spati, ne, Smina gre spati z njim. Tako. Jaz se moram igrati za Lijo, recimo, pač tako. Ja, štekam. In pol tudi ne bi bil neki miren, ne, tist... pa bi iskal čas, jo, kdaj je zdaj grem, ne, verjetno. Tako da najrajši mi je zjutraj, mislim, najboljši, mm-hmm, mi je zjutraj. Yeah. In tega sem se navadil in mi je super, no. Je pa tako, po zim pač to pomeni, da laufam v temi, jo, ne. Ja, yeah, ja, lučka. Tako da sem si nabavil eno, koliko so tele luči. Mislim, da ima, ne, 2000 lumnov, tako da res naredi dan. Ja, ja, ja. Ja, tako da se te vsak šlepar ustraša, ne. Ja, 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 ja. Tako da, vse pravim, navadil sem se in mi je to fajno. Ja, ja. Je pa tako, jaz imam budilko čist vsak dan, ali je sobota, nedelja, ponedeljek, torek, praznik. 5, nič. 5.20, ja. 5.20. Ja, da ne vem, zakaj 20, lahko 15 saj dal, ampak takrat sem, ne vem, na telefonu. Ja, perfekcionist, daj te jutro na, ja, 5.18, pa še me čist pokvarjam dan. Dan sem imel 5.10, no. Aha, 5.10. Ampak, kaj sem rekel, šel mečkem prej, da malo grem okola, ne. Ja, ja, ja. Ampak, ne, na boč, ne. Pa sam takole, da vsi še spijo, ne. Ja, ne, ja. Pa ne, ja, ja, ja. Ne, tako da, jaz tudi pol velik, a ne, to, ki sva prej govorila, te vloge pa to, mm-hmm, jaz tudi veliko zjutraj naredim, mm-hmm, no. Mm-hmm. Jaz pač ostanem, si grem pač... To je že v bistvu vse pred službo, ne? Ja, grem pač, da ne, scat po domače, ne? Ja, to so pač, te, da, jutrene pač, rutine, ne? Tako, ki jih noben ne pove, ampak vsak jih pa ima, ne? Tako. Pa z obe si grem umit, vmes se mi kava kuha, uh-huh, to je pač 10 minut, pa grem delati jaz, v bistvu, ja, ne? In jaz, ko meni, ne vem, budilka zvoni, jaz nikoli ne stisnem, o, da bi pa dremeš malo. Aha, aha. Pač cak, stop. Ni snuza. In grem, ja, ne. Ja, ja. Ampak sem naspan, no, tako bom rekel. Ja, ja. V 95% se naspan budim, no. Ja, ja. Pač pol delam in ta čas, ko delam, se glih telo malo, ne. Telo tudi ni narejeno, da, ne vem, ustaneš pa puf, akcija, ne, ne vem, čez 15 minut, malo se ogreješ pa intervale pol, pač to ne gre tako, ja, ne. In v bistvu se glih
ta čas, ko v bistvu delam, ne, pač na računalniku, se nekako zbudim. No. Tako. Ja, in pa je pa glih ta pravi čas za trening, pa pa ponavad tam do 8 sem nazaj, a ne. Uh-huh. Pač fruštek pa to. Pol pa pol dan, še le fruštek. Pol pa dan dalje. Ja, ja prej ja. Ne jem, zato ker opa, lej. Bi bilo pre, koliko prehudo. Koliko podarka daš na hrano? To, ješ vse? Jem čisto vse, jem. Se pravi, mogoče včasih, a ne. Ja, bi bilo fajn to pa to. Če sem iskren danes, moja večerja, pa to je pač kar ostane od ta malih dveh, kar ostane na, na krožnikih, pa če zvečer pojem, pa je lahko to, ne vem, jajce na enem krožniku, pa ne vem, pižol na drugemu, pa malo testenin, pa na konče ne vem, kos torte, a pa še solata vmes. Pa pač, vse, beljakovine, hidrate, ja, ja, vse. Tist, kar pač ostane, no, tako recimo. Tudi za zajtrk sem včasih recimo, ne vem, tiste vsene kosmiče jedu pa to. Danes, ne vem, ali kruh, ali palečinke sem je fajn. Beljakovine v prahu pa to, teh zadev. Ne, ne, ne. Se mi zdi to... Kakšni geli na, na, na ja, tekma, recimo, ja, to treningih. Pa, no. To. Na treningih, ne, ne. Na, na tekmi pa prav pride, no. To je pač spet čist drugo, ne, ampak ja, ja, ja. To gel je pač, kaj ja, ja, ja. Ti nujno rabeš tako, energijo. Tako, tako, ja, ja. Zdaj, kar se pa tiče splošne prehrane, se mi pa zdi, da ljudje čist preveč komplicirajo in je to cela znanost ratala iz tega. Kar je najbolj važen je, da je prehrana, mislim, da je hrana, ki jo poješ, da je čim manj obdelana. Pa čim bolj domača, čim bolj, ne, celo lokalna, no. Tako da jo tudi babice prepoznajo, a ne? Ja, prav, ja. Tako, ti skupuj, kaj tako. Babice prepozna v policiji, ja. Veš, če ja. Že je. Ja. Mislim res, kar pač jaz poslušam, tudi ostale, ne vem, vse se mi smilijo ljudje, no, ki imajo pač težave s tem, pa ne z njim nekim anoreksijo pa to, ampak s tem, da, ne vem, štejo tiste grame beljakovin gor pa dol, to je, ja, to je res brez pomena. Postane sam vseb na men. Ja, tako je. Vizija za naprej, v smislu, a vsak let potožiš vse rekorde za nazaj, ali že malo gledaš ono na dolgoživost, da bi, ne vem, nek nivo pripravljenosti ohranil čim dlje. A veš, kaj hočeš reči? Ja, vem, ja. Jaz bom kar realen, ne. Zdaj, vsak let se presegati je kar težko. In ja. Zdaj bom v bistvu sem že... Pohče imaš 11. Ja, ne, zdaj sem že na točki, ko mi je že v bistvu zelo pomembno, da zadržim, a ne, to. Ok, sej, ja, verjetno bom še malo napredval, ampak že če ponovim lanski rezultat, sem lahko zadovoljen. Ja, no. Ker pač, ne vem, ne more človek skos napredvati, a ne. In tudi, čeprav, ne vem, vsi pravi, ja, se si še mlad, a ne. Ja, se sem še mlad, ampak je znanstveno dokazano, da VO2 max, a ne, to pač verjetno večina pozna, je tam najvišji okoli 22 do 24 leta, pa pa začne padati. Spre že mečken čez zdaj. Mečken čez, ja. Ampak pa zakaj so pa eni pri 40-ih dobri. Lahko da prej niso izkoristili potencijala, ne, lahko pa pač, da toliko izkušenj naberajo, a ne, da pol malo to kompenzirajo, ne, tako da... Verjetno, ne vem, VO2 maksa ne bom več dvignil, ne, kar mi ostane, so izkušnje. Vse trening, ni sam trening, ne, trening je še zraven še počitek pa te zadeve. Ne. Mm-hmm. Tako da z leti se spoznaš, pa si lahko veliko bolj učinkovit, predvsem. A imaš kakšnega vzornika? Ja, dola. Miren. Miren? Ja, bravo. On mi je res vzornik. Pa moraš prijeti na Limbersko enkrat laufat. Ja. Mislim, kot... kot, ko bom rekel, persona, kot... Pa koliko časa, to... Ja, ja, ja. Fura že. Kot da nimam jaz nekih čogev, pa to. Pač enega, ki ga poznam, ki vem, ne vem, stav približen... Stav Avstrič plavala lani, ne? Ja, vsi mi dva sva... No. Kamarkol gremo, sva cimra, tako da... Ja, ja, ja. Mi je fajn. Miren. Tako da. Italija, Avstrija... Hrvaška, ne vem, kje je najboljše teke. Pusmo Slovenijo zdaj, od sosedov, ja. Kje so Italija, po organizaciji, zikr, pa tudi po to sigurno, zato, sami kulisi, verjetno pa to. Ma gre se lepo. V bistvu bolj za
koliko je priljubljen šport v tej državi. No? Ja, ja. Italijani so čisto, oni so res, oni so, ne vem, nori, ne? Tako, ker so, ne vem, Brazilci na fuzbal, pa ne vem, kakšni Norvežani, ne vem, na tekne smočeh, pa to, tako so pač Italijani tam res. Tam se tudi največkrat pojavaš, ne? Mislim, ja. Veliko greš. Ja, kje največ ja. Tekam, pa ja, ja. Najbolj, ko bom rekel, najboljše izkušnje, no. Ja, ja. Zdaj Avstrija, kaj pa vem, no. To se vsem pozna, da so malo taki, malo zategnjeni ljudje, bolj, no, kot, ja, ja, ja. Bolj kot mi, recimo. Ja, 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 ja. Vse tako malo bolj po regelcih, pa ni nekih odstopanj, pa to. Italijani so pa bolj taki, a ne, pa tako, ja, pa ne vem, pa res, v progi je vedno dobro vzdušje. Tako živijo s tem, no. Ja, ja. Kaj pa vem, pa recimo v Švici sem tudi bil, tam tudi nisem tazga občutka doma, no. Italija je tako. Na kjero tekmo si pa tako, ne vem, najbolj ponosen ali pa se ti je najbolj vtisnilo v spomin, se, lahko sta tudi dve, lahko tudi dve omeniš ali pa tri. Se, ne, če bi jih 10 verjetno naštel. Ja, mislim Šmarna gora verjetno, ja. Ne. No, to je lepo, da si z domačim začel. Ja, zihar, ja, no. Ja, mislim, ja. Šmarna mi je itak domač breg. Ja, pa, ja, ja. Tako no, mi je pomembna tekma, no, bom ja, rekel. No, super, ja. Pa, ne vem, ne vem, res ne vem. Ja, to, vem, toliko je bilo tekem, ja, ja. Toliko v bistvu lepih tekem, da ne morem zbrati, no. Ja, ja. Pač, ja, poleg razočarana, ne, so tudi lepe tekme, ne. Tako ja. Da imam, nimam mislim, nija nobene tekme, da bi rekel, ta je bila najslabša tekma, pa nija nobene, ta je pa najboljša, ne. Kjer imaš pa? Imam par dobrih, par slabih. Kjer imaš pa zdaj še v planu za ta nas pa naslednji mesec, recimo, pa kje do, kaj se? Ja, najbolj pomembno bo zdaj evropsko, kaj je konc maja, pa v bistvu junija. V Franciji. V Franciji. Koliko je to KM? Mislim, da vertikal je nekih 7 km, ali 8, pa okoli 1000 višincev, gor-dol tekma je pa 16, pa 800-900. In to je v Franciji. Ja. A kje je tam okrog Mont Blanca? Ne, Annecy. To je pa bliz, že, mislim, bliz Švice, no. Bliz Ženeve. Tam sem že bil, no. In ena najslabših tekem je bila tam, no. Mislim, ne kot potovanje tja, potovanje nazaj ja, ja. In kup težav sem imel. Aha, ok. Ja. Recimo, tudi to, ne, jaz sem pristal v Ženevi, to je Švica, ni več EU, ne, jaz ja. Tam ne, kličem podatke, prežgaj mi je skuril, ne, kuk, ne, recimo, že sam to. pa pol, ne vem, in kup težav sem, ja, ampak se nadejam, da bo zdaj boljšo. No, super, super. Daj, nisem tako, da bi, glede na prejšnje izkušnje, imel neki tako, da bi bil neki vraževeren, no. Okay. Tako pač, vsaka tekma je, in tudi recimo, poglavje, če ti prejšnje leto, recimo, rata, ne, a pa tudi dve let nazaj, pa ni nujno, da ti bo zdaj, ne. In obratno. Ja, in obratno. Ja, ja, ja. Napotilo za življenje, eno tako praktično, ki ga mogoče sam sebi tudi vedno znova ponavljaš, se lahko je ena taka posebnostna mantra, veš, taka. Ma nijo jaz nekih vodil, no, kaj pa vem. Ne vem, pač gremo treba... v akcijo, to je tvoje vodilo, ja, ne? Čim manj komplicirati, ja. Pač uživati, se mi zdi, zdaj sploh spoznam, da pač življenje je res kratko, no, tako, ja. Če pogledaš na tem svetu, ne. In se mi zdi, da, ne vem, škoda je dni, ki jih ne izkoristimo. Ja, super. Se to je to. Ja. Ja, ja. Izkoristi vsak dan, ne? Ja. Kada je tvoj zadnji, v bistvu. Mah, to nam tako rekel, nekaj pol, ne vem, pa bi šel tudi ta je ona cheesy fraza, a veš? Ta je mal pretirana. Ja, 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 ampak neka sredna klele, a ne, pa bi šel opcija. Zdale, ne vem, ja, na večerjo, ne vem, v restauracijo z Michelinovo. Ja, ja, ampak če res čim več nares iz vsake ure, to pa je, ja, tako, ja. To pa itak že počneš. Pa čim manj se sekirati, čeprav pač to je ja, težko, ne. Ja, ja, no, mislim, se pravim, ne vem, jaz... Pa teč to vsak dan, kaj ne rečem, ne, če smo že pri tem. Zato, jej, ker, jej živi teci, sem mislil, da je tako ene, ne vem, 10 knjih, ki ima ta naslov. Ja, ne, veš, ja, ja. Pač počet tist, kar te veseli, ja. No. Kaj bi pa rekel, ne vem, nekomu, ki se spravlja teč, ki se kar ne more spraviti teč, ali pa je včas tekel, pa zdaj že ne vem. Pa to sem pa jaz zanič, to sem zdaj pač, kad poslušam te podcaste, pa to, to sem zanič nekaj tako zelo... ko bi rekel, zelo realen ga slišal, no.
ne vem, ti, ki zjutraj, ki smo bili, bili pri tej rutini, ok, test, lulat, bom rekel, da ne, lulat pač moraš iti, to yeah. ni druge, ne, ampak druge. Zob ti pa ni treba umiti, realno gledano, ne, ampak si jih, ne, si jih, zato, ker ti je to pač samo umevno, ne, no, upam, ne, verjetno vsem, ne, 99% yeah, ljudi, ne. In sploh ne razmišljaš o tem, ne. Ti greš, pa si pač daš tisto pasto gor, pa si umiješ zobe. In recimo, meni je tako rata vteka, ne. Jaz sploh ne razmišljam več, ne vem, ne rabim neke motivacije, da bi jaz šel teči. Meni je tek čista rutina ratala, ne. Se pravi, moraš it. Sam it brez ja. Pretirenega razmišljanja. Tako je. Pol pa tudi motivacija pride ja. Za še več, ne. Ja. Je pa, je pa tako, no, no, zadeva te more zanimati, a ne, to je dejstvo. Tudi mene, ne vem, inštrumenti, mene pač, ne vem, imam sestri obe, ki znata igrati inštrumente, jaz sem totalni antiglasbenik, ne, rad poslušam muziko, ne rečem, aha. ampak da bi jaz, ne vem, neko violino igral, klavir, pač to mene ne veseli. In tudi recimo, a ne, da bi zdaj... Mene ne rekel, ne, ja ti bo pa, a ne, če ti je te kratov rutina, yeah. pet zdaj še s to mislijo v, ne vem, igranje klavirja, yeah. ne bi šlo, zato ker me pač to ne veseli. Tist, ki pa, ne vem, ima neko željo po teku, ga pa verjetno veseli. Ali pa vsaj željo po nekem boljšem počutju, a no, veš, to je. Dobrem počutju, polni sapi pa to. Yeah. In to je pa le ena od metod, yeah. s katero prideš do tja, yeah. ne, mogoče tako gledati na stvari. To pač moraš, dejansko je tako, sam it moraš. In vedno ima... Samo it moš. Ja, jaz recimo nikoli po treningu, pa mogoče se je to, ne vem, petkrat do zdaj v življenju zgodil, da sem se slabš počutil, kot pa prej. E, bravo. Pač ni, da, to, ja, to je nek... Ja. Ampak to mora človek sam pride ja, do tega, ja, no. Ja. Pa pač, se pravim, mora ti biti všeč, no. Se jaz tudi šport, ne vem, da bi... Kaj pa vem, se jaz imam praktično vse športe rad, ampak... Da bi, ne vem, šel v nek šport, ki ga pa nimam vrat, a ne, tudi ne bi užival, a ne. Tako da nekak moraš imeti rad zadevo in če jo imaš rad, sam greš. In to ti prelj ste rata rutina in se dobro počutiš. The best. Po mojem ja, tole je pa, ena taka. Ja, tak zaključek. Ja, taka je pa fi. Razlika, a ne. Ali greš tečt, ali greš pa, jaz to vedno pravim, jaz tečem vsak dan, treniram pa ne vsak dan, zato ker trening delati je čist nekaj drugega. To pa rabiš malo motivacije, ne? Zato ker, ne vem, za dobro počutje je dost, da greš ti tečt, da se predihaš, malo kri spodbudiš. Yeah, yeah, yeah. Zdaj pač trenirati pa ni mus, ne? Zato ker en pač navaden rekreativ, mislim, en navaden tekač, ki teč, mislim, to je zdaj tako malo slabšalno. Ne, sem mislim, en da se tekač, kar razumemo. Ne, ja, ja, ja. Ki pač ne tekmuje, ne, ki mu to ni prioriteta. Pač ne rab tega početa. Ne. Mu je dost, da gre, da naredi nekaj za svoje zdravje in to je čist zadošča. Ne. En, ki pa pač tekmuje, pa a ne, ima nek cilj po nekem boljšem rezultatu in to mu je motivacija pol za trening. A ne. Uh-huh. Tako da to sta... Pač to sem mogoče v zadnjih letih dojel, da sta to čist dva različna pojma. Tečt pa trenirati, oziroma, ne vem, isto je, kolesarta pa trenirati kolesarstvo. Uh-huh. Ne. Uh-huh. Za trening pa rabiš malo motivacije. Ne. Ampak spet, ko si pa noter, ne, pa ko ti začne neko, recimo po sezoni, ne, tudi jaz, ne, malo neham, s treningi, ne, pa dejansko sam tečem. Pol nazaj iti je malo težje, ne, ampak ko pa priješ spet not v ta proces, te pa spet zagrapa. No, to si dobro razložil, ja? Ja. Trenirati nasproti tečt. Ja, je razlika. Ja, je razlika. Ja, ja, ja. Stvar percepcije, ne? Ja. Ja, ja. Tako da, a ne, ni zdaj, a ne, vsak si misel, ja, on pa tekmuje, on pa, ne vem, v osnovi jaz pač tečem, jaz se gibam, kar je dodatno, je pač to, da še kdaj malo potreniram, a ne? Mislim, malo, ja. Pa kaj posnameš. Ja, in to vse, kar si zdaj naštejo, počni še naprej. A bro, pa nam naredi to uslugo. Ja. Sem potrudil. The best. Timotej, res sem hvaležen, da si prileto, da so se imela priložnost saj malo pomeniti in upam, da taka priložnost še pride kdaj, no? Ja, zihar bo, no. Jaz tudi rad se odzovem, no.
Zato, ker se mi zdi res pomembno, da bi se ljudje, sploh danes, ka ne vem, večina, mislim, skozi več služb je recimo sedečih yep. in to res ni dobro, ne. Recimo, meni ful paše, da se teče v službo, ne, ker se pač to gibam mm-hmm. in se dejansko mm-hmm. jaz fizično spočijem, ne, ampak za enega, ki pa pač pa prije domov, pa gre sam, ne vem, malo poje, pa ne vem, na kauč, pa ne vem, malo travo pokosi okoli, je pa pač to premalo, ne, pa more se gibati, ne. In ti si te prav ambasador. Ja, no. Za to. Upam. Hvala ti lepa, daj pogledaj kele notor, se malo ne smej, pa se vidimo. Ej, hvala adio. Top. Super. Fajn. Super, super.